Te jaz dam linijo, line. Pol bi, bi moralo kaj skozi spustiti? Že? Zdaj bi mogel kaj dobivati. Nič se ne dobivam. Tak, lahko takole vzdignem. Imaš kaj? Ne. Ja, zelo je majčkano, je. Majčkano. Škaj, ono full hot signal tam, sem se tudi ben ne govori, to je sam background. Okej, okay, vredo, če bo. Le, jaz sem tam gor, pa mi pokaž, prav? Bom pokazal. Več, manj, vredo. Zelo bi moralo, ker mi črtice kaže, tako da. No, cool. Thank you.
Oba bi jo v bistvu opredelila kot odločna, vendar pretehtana socialdemokrata. Moje ime je Barbara Rajgl in v naslednji uri se bomo pogovarjali o prihodnosti Slovenije, za katero bi rekla, da bo demokratična ali je pa ne bo. V grobem bomo naslovili tri teme: vojno in mir, avtoritarnost in demokracijo ter javno in zasebno. Ko smo se pogovarjali o tem, kako bi ta pogovor tekel, je bila ideja, da bi bili spontani, tako da bom začasno ta list zaprla, ker je najboljša spontanost tista, ki ima od zadaj rezervni scenarij, bom včasno tudi odprla. Skratka, zelo sem vesela, da se vas je to pozdravil. Mislim, da je to zelo dobra napoved za vse nas. Nažalost se mi zdi, da se ne moramo izogniti tistemu, kar bi se rajši izogniti, če bi se lahko. Vojna v Ukrajini je pravzaprav zarezala v vse od nas, v samo državo, v Evropo. Ruske sile so, oziroma natančneje bi rekla, kar Putinov režim napadeni ko suvereno državo. In na tem mestu se zastavlja zelo veliko vprašanj o razlogih, o posledicah, predvsem pa tudi o tem, kako doseči mir. In mogoče prvo vprašanje, postavljajo se na nek način, vsaj meni, neke paralele z 10-dnevno vojno v Sloveniji,
ukrajinski prizori, pa tudi spomin na žrtve vojne v nekdanji Jugoslaviji, zlasti v Bosni, nas opominjajo, da bi tudi pri nas lahko bilo veliko huje. V toku zgodovine se mi zdi, da ni nobene samoumevnosti, je zgolj nek niz odločitev, ki imajo tak ali pa drugačen vpliv na naslednji trenutek. In v bistvu moje vprašanje bi bilo, kako smo se v Sloveniji izognili najhujšemu in ali iz tistih časov lahko potegnemo kakšno usporednico ali pa poročila za doseganje miru v Ukrajini. Gospod, jaz sem doživel dve vojni, eno kot otrok, eno kot odrasel človek in te druge se seveda posebej spominjam, pa bi to, kar sprašujete po usporednicah, rekel, možno je nekaj usporednic, so pa seveda tudi zelo velike razlike. Tisto, kar je bistveno, je, da je nekaj modrih in odgovornih ljudi za izkušnjo preprečilo, da bi se v Sloveniji zgodil scenarij, kako se vse je kasneje odvil, posebej v vojni proti Bosni in Hercegovini. Pa te stvari so bolj ali manj poznane. Tisto, kar je seveda v tem trenutku pomembno, je, da se, kjer je leto možno, posod obsodi to vojno in pove, da se v civiliziranem svetu problem ne rešujejo z vojnami in da se čim prej naredi vse, da bi se vojna ustavila, da bi prišlo do premirja, da bi se zagotovili humanitarni koridori in da bi se začela resna pogajanja o miru, ki bi seveda omogočila potem, da bi se na teh pogajanjih govorilo tudi o prihodnosti Ukrajine, tako v razmerju do Evropske unije, oziroma do Evrope, kot tudi do Rusije. Ta vojna se preprosto ne bi smela zgoditi in ne bi se smela zgoditi tudi stvari, ki so omogočili, da se je pravzaprav ta vojna zgodila, ali če rečem drugače. Zdaj je treba vse napore usmeriti v konec vojne, potem bo pa čas za trezen in nujen premislek o tem, kaj vse je šlo narobe, da je se ta vojna lahko zgodila in da je lahko trpi toliko ljudi zaradi tega. Šlo je pa narobe marsikaj. Treba bo ugotoviti, zakaj je odpovedala diplomatsko, torej mirna pot reševanja problema, ki očitno je bil in je bil že dolgo časa. Zakaj so odpovedali varnostni mehanizmi, ki jih je Evropa že s Helsinško listino zgradila prav zato, da bi preprečevala vojne in zagotovila mir in sodelovanje med državami in ljudmi v Evropi. In treba bo ugotoviti, kaj je potrebno storiti v prihodnje, da se te stvari ne bi mogle zgoditi. To bo pa seveda potrebno zamisliti tudi varnost in obrambno strukturo Evrope, kar pomeni, da bo seveda potrebno razpravljati tudi o prihodnosti Evropske unije, takšna kot je, je očitno premalo sposobna preprečevati te stvari in da se tudi znotraj nje dogaja erozija, o kateri najbolj bomo še govorili, pa ne bi na to vaše prvo vprašanje preveč govoril. Gre preprosto za to, da se tudi prav v tej situaciji kaže potreba, da se odgovori na vprašanje, na trditev, da se v Ukrajini brani demokracija in Evropa. Gre za vprašanje, kakšna demokracija in kakšna Evropa. Iliberalna, nesolidarna, egoistična, suverenitetna, takšna prav gotovo ne, takšna nima nobene perspektive in takšna tudi ni mogoče govoriti o tem, da so zavarovani ljudje in predvsem, da imajo perspektivo tudi majhni narodi. To je lahko neka perspektiva za pogovore med velikimi in močnimi, ne pa seveda tudi za enakopraven dialog med vsemi, ki smo člani pač te evropske družine narodov. Ampak to mislim, da je vprašanje o tem, kakšna prihodna Evropska unija, nekaj, kar zahteva zelo veliko časa.
Zdaj, tako kot je že gospod predsednik na nek način nakazal, vsi si želimo miru, tudi v Ukrajini seveda, in vprašanje pa je, na kakšen način ga dosežeš. Jaz, ko sem malo razmišljala o tem, jaz moram priznati, da sem v zvezi z vojno, je meni tako zelo tuja stvar, da v bistvu ne morem misliti. V resnici težko sploh mislim to, da se je to zgodilo in se na nek način ne odpiram interneta, ampak vseeno se mi pa zdi, da sem dolžna jo misliti. Ne? Skratka, in ko sem o tem razmišljala, sem se spomnila, moja mama je namreč Čehinja in je leta 68 doživela v bistvu bi rekla okupacijo Sovjetske zveze na Češko in oni so pač to rešili tako, da, niso, da so se preprosto temu uklonila, kako bi rekla. Ne? In sem se vprašala o tem, koliko življenj je v bistvu vredno to, da živiš v svobodi. Ne? Oni niso živeli v svobodi. Ona je prav zaradi tega leta 74 prišla v Jugoslavijo. Ne? Tako da ne moram reči, da je to nekaj, kar je enako vredno, kot tehtaš. Ne? Ampak kje se vam zdi, da je za mir se, bi rekla, vredno ali pa nujno tudi boriti z vojno? Ja, lep pozdrav vsem skupaj. Poglejte, najprej bi uvodoma rekel, da težko je primerjati te dve zadevi. Na vsak način je napad Rusije oziroma Putina na Ukrajino v vseh pogledih nesprejemljiv. Ne? Nesprejemljivo je že to, da, pač da neka tuja država napade neko suvereno državo. Zdaj, vzroki so globlji in jih je na vsak način treba najti, ampak kot rečeno, ni pa nobenega opravičila za to vrstno dejanje. Zdaj pa, kako naj ukrepa mednarodna skupnost, da se ta zadeva razreši oziroma da se vojna čim prej prekine. Jaz mislim, da predvsem treba biti preudaren in neke pametne odločitve sprejemati. Ne? Jaz se bojim, da razne jurišniške ideje, ki jih je tudi naš predsednik vlade izrekal v smislu, dajmo zapreti zračni prostor in tako naprej, prej vodijo k zaostrovanju oziroma povečevanju konflikta, kot pa k rešitvi. Ne? Tako da jaz mislim, da bi mogli vsi skupaj delati predvsem na tem, da se čim prej doseže prekinitev ognja oziroma vsaj začasno premirje, potem pa bi morale skupaj sesti pač obe strani ob pomoči morda nekoga tretjega. Konec koncev se premirja ne dosega med prijatelji, ampak treba je najti v bistvu med dvema nasprotnima stranema nek konsenz oziroma dogovor, ki je sprejemljiv in šele potem iskati rešitve. Kot rečeno pa še enkrat, jaz mislim, da razne nespametne izjave strani vrha slovenske politike in tudi določenih drugih vzhodnoevropskih držav nikakor ne bodo pripeljale do rešitve. Bi pa rad ob tem opozoril, kaj je po mojem mnenju srž problema. Ne? Srž problema je na nek način boj med avtokratsko oblastjo in demokracijo. Ne? In tukaj ne smemo pozabljati, da je Vladimir Putin že desetletja vladal avtoritarno, avtokratsko v Rusiji. Prevzel je vse družbene podsisteme, obvladuje medije, napada, preganja, dobesedno zapira nasprotnike njegovega režima in tako naprej. In tukaj žal hočem ali pa nočem lahko vlečemo tudi neke usporednice z dogajanjem v Sloveniji v zadnjih dveh letih. In to vrstni avtokratski modeli vladanja so po mojem največja grožnja svetovnemu miru. Zato je po mojem predvsem potrebno delati na tem, da se pride v predino Evropske unije in širše pač v spredje neka politika konsenza, miroljubnosti in tako naprej. Kar se tiče pa rešitve tega problema, ki je zagotovo zelo zakompliciran, gre tudi za geostrateške interese pač velje sil, ampak ključno je, da dosežemo prekinitev ognja, da se vzpostavijo neki humanitarni koridori in potem skuša najti nek dogovor, ki bo sprejemljiv za obe strani. Na dolgi rok pa, kot rečeno, vladari ala Putin in manjši Putini po Evropi nikakor niso prava prihodnost za neko, prava rešitev za neko mirno prihodnost sožitja med narodi. Se strinjam, da da
ko opazujemo v bistvu govor o vojnah, smo navajeni nekako videti vedno kot udar enega naroda nad drugim ali pa morda religije nad religijo. Nikoli pa nisem razmišljala o vojni kot upor enega demokratičnega recimo ustroja proti, proti nekemu avtoritarnemu. Pomislila sem, ali ni vse en na nek način, ali živiš pod Rusijo, ki je z vidika nacionalnosti, a ne? Pa si Ukrajinec pa dobiš zato, da se izogneš vojni in žrtvam, ampak sem si rekla, ne, to ne pomeni, da živiš pod Rusijo, ki je podobna tvoji državi, ampak pomeni, da živiš pod avtoritarnim režimom. A ne? Tukaj ne gre samo za to narodnostno, bi rekla, ampak gre predvsem za neko vojno, kjer se v ljudje domnevam borijo tudi za neko obliko družbene ureditve. A ne? Tako da je pa vprašanje, ki se me zastavlja, kaj mi kot recimo narod ali pa država, ki predstavlja eno štiritisočino svetovnega prebivalstva, sploh lahko tukaj prispevamo. Najbrž so načini, kako lahko prispevamo in eni so modrejši, eni so pa bolj, bi rekla, tako kot kolega poslanec na horuk. A ne? Kako vi vidite naše prispevke? Mislim, da je v razmerah, kakšne so zdaj nastale, vsaka pobuda, ki lahko pripelje do miru, ki lahko zaustavi vojno, dobrodošla. Ne glede na to, koliko bo učinka imela, ampak le nekaj, bi rekel, specifična teža, zbir vseh teh pobud, pa vendarle mora ob neki organizirani akciji tistih, ki imajo za to pooblastila, mislim, in moč realno vendarle deluje s tem. Ne bi rekel, da je vprašanje moralne upravičbe teh pobud, ne vem, če je to pravi izraz, vendarle pomembno. Najprej bi bilo potrebno, da se v državah, ki imajo iniciativo, ne, postavi vprašanje te, kako bi rekel, putinizacije notranjih odnosov. In tega v Sloveniji imamo zelo veliko. Slovenija po marsičem, takšna kot je postala v zadnjih, posebej v zadnjih dveh letih, zelo podobna Putinovi Rusiji, da ne bom našteval ukrepov, ki o tem govorijo in seveda ta deputinizacija Slovenije bi otežila moralno pobude, ki prihajajo tudi iz Slovenije, ker na konec koncev ne šteje tako veliko velikost države in njena realna moč, kot seveda šteje moralna moč in moralna upravičba teh zahtev. Seveda tisto, kar je pomembno, je ne, na koncu se vendarle stvari končajo s pogajanji. Še vsaka vojna se je končala, ali so ta pogajanja dala potem pravičen rezultat, ali ne, seveda drugo vprašanje, ampak do tja je potrebno priti. In če naredim to primerjavo za slovensko vojsko, slovensko vojno, ne, potrebno so bila pogajanja dvakrat o premirju v tej desetdnevni vojni, se pravi, vidite, kako je bilo potrebno na vsaki točki pravzaprav delati za mir, da je premirje imelo nek končen rezultat, je bila potrebna intervencija neke mednarodne organizacije, ki je za to imela pooblastila, to je bila takrat konferenca za varnost in sodelovanje, opazovalci tukaj in na koncu sklep, mislim, da je bila v Budimpešti takrat konferenca zunanjih ministrov, da se pripravi konferenca, oziroma ta mirovna konferenca, ki je ustavila vojno na Brionih. Čeprav rezultat te konference, ne, pri tako, kako bi jaz rekel, duhovih vojne v Sloveniji, ni bila dobro sprejeta. Ne. In zmeraj se bodo našli ljudje, ki bodo mislili, da se je z mirovnimi pogajanji pravzaprav preprečilo doseči še več ciljev, ki so jih nameravali doseči z orožjem in ne z mirom. Kaj pa bi bili te cilje? Ja, te cilje, saj tu jih je, Putin jih je lepo povedal, na kakši so njegovi cilje. Ampak kaj so bili pri nas, recimo? Pri nas so bili cilje, seveda, za tretje demokratično gibanje v Sloveniji in seveda varovati Jugoslavijo takšno, kot si jih je predstavljala neka, bi spet rekel, avtokratska in še več kot avtokratska klika, ki jo je predstavljala takratna beograjska oziroma veliko srpska politika. Ne. In tu so pa primerjave seveda podobne. Ne. Usiliti nekemu narodu to, kar ni njegova avtentična opredelitev. In Slovenija je bila seveda opredelitev
jasna, ne, ni šlo samo za osamosvojitev, šlo je tudi za demokratično ureditev. In če pogledate to, kako bi rekel, vremenski lok, ne, v nekem trenutku je seveda možno govoriti, da je cilj samostojna država, suverena država Slovenija uresničena, da pa se je na neki točki na tega loka demokracija zaustavila in imamo danes, mislim, očiten prehod te države v avtokratski način vladanja. Z elementi tudi, kot bi jaz rekel, fašizma. Smem dopolniti, prej ste govorili o tem, da na nek način se Rusi sklicujejo na to, da želijo združiti oziroma osvoboditi ruski narod izpod ukrajinske fašistične države, kako oni pravijo. To je po mojem veliko zavajanje. Namreč zelo podobne retorike se je loteval Milošević ob vojnah v bivši Jugoslaviji. Ne? Tukaj sklicevati se na narod v bistvu konc koncev neke klasične definicije nacionalnih držav kot prvo več ni, kot drugo pa predvsem je pomenilo, da ljudje živijo v svobodi, v demokraciji, ne, ne glede na to, kot katero državo so, oziroma potrebno je, da je državna ureditev taka, da vsem omogoča neke te osnovne človekove pravice in tudi nacionalne pravice. Sem se zaželel, če smem predsednik, navezati še na zgodbo glede slovenske vojne, namreč na nek način se bi dalo vleči usporednice. Ne? Slovenska vojna je v določenem času je prišlo do prekinitve ognja in do dogovora. Ne? Pa me zanima, a je bil takrat celoten slovenski politični vrh enoten, da se postavi oziroma dogovori to prekinitev ognja? Ali je bilo tako kot danes, ne, kot slišimo Janeza Janša, kako bi se on kar boril, pa se na nek način spet malo da ne na bitko dobesedno spravljal. Ne? Ker namreč jaz stojim na stališču, da je najpomembnejše to, da se ogen prekine oziroma vzpostavi začasno premirje in potem diplomatsko dogovori. Konec koncev, kot ste rekli, večina vojn se je tako zaključila. Ne? In to so pač zanimive vprašanja, mogoče pa še niso bila nekaj toliko. Ne, sej to so ja. Pač dane stvari, o tem je bilo ja. Že veliko napisano. Ni bilo enotnosti, prevladala je tista, bi rekel, pametna odločitev, treba je narediti vse, da se vojna, kakršno je bilo mogoče takrat pričakovati, ne preseli v Slovenijo oziroma da se od Slovenije čimprej ne zagotovi kolikor toliko mirno nadaljevanje poti v osamosvojitev. Ampak mislim, to je preteklost in nima smisla, mislim, teh stvari obujati. Ni pa, če je vprašanje, ali je bilo enotnost ali ne, ne, nije bilo. Mogoče še v zvezi s to vojno se mi zdi, da nekak smo obupani z vidika, da bo pomenila samo še več militantnosti in militarizacije. Meni se pa zdi, da bi mogoče vendarle morali razmišljati tudi o razpokah, ki bi nam omogočile začetek pogovorov v nekem res dolgoročnem miru. A ne? Ker zdaj ta vojna v bistvu kaže na to, da nič ne pomaga, da imaš jedrsko orožje, če ga ima tudi norec. A ne? Zato, ker norec ve, da nekdo, ki vrednoti človeška življenja, tega ne bo uporabil. In ga to ne zaustavlja, da, ne, da bi šel dlje in dlje in dlje. Torej, to, da imamo vsi jedrsko orožje, nas ne varuje pred jedrskim orožjem, pred njim nas varuje samo to, da ga nimamo. In tako dalje in tako dalje. Se mi zdi, da se neke razpoke mogoče bodo zgodile, a vidite, na kakšen način začeti govoriti o miru. Jaz vem, da je treba spoštovati pravico Ukrajincev in jo spoštujem do samoobrambe. Samo obramba ne pomeni, da greš golorok na bojišče, ampak da do določene mere si se sposoben upreti temu. Ne? Ampak po drugi strani pa ne moramo pristati na to, da se zdaj vsi obnašamo, da smo jutri v vojni in da se moramo oboroževati in oboroževati in oboroževati. Tako da kako govoriti zdaj o tem, a se vam zdi, da je možno, da bomo šli v drugo smer, kot kaže, da bomo šli. Ta, ki se meni prikazuje kot glavna smer, je vedno več orožja, da je to tista rešitev in tako naprej. Če mene vprašate trenutno, je trezna razprava o tem vprašanju praktično nemogoče. Ker čim bi želel človek o tem razpravljati, te bodo takoj obsodili, da podpiraš Putina, da torej si zoper suvereno pravico Ukrajincev, da odločijo svoji prihodnosti, skratka, zato sem tudi prej rekel. Najprej je potrebno doseči premirje, zagotoviti pogoje za mirna pogajanja oziroma za pogajanja v miru in potem seveda
razmisliti o vsem tem, kar je šlo narobe, to še enkrat ponavljam, to eno od teh vprašanj je tudi to. Gomilanje orožja, ne, to orožje bo tukaj ostalo. Ne. In seveda vprašanje, kakšna bo usoda potem tega orožja in ali bo še koga zamikalo, da bi z orožjem urejal to, kar je mogoče v Evropi danes po mnenju nekaterih treba urediti. Recimo, ne, za Evropsko unijo, podarjanje hitrih poti v Evropsko unijo in tako naprej. Eno je odpiranje perspektive, drugo je pa seveda izpolnjevanje pogojev. Ne. In tam, kjer je bila Evropska unija nedosledna, pri zahtevah, da se izpolnijo za vse enake zahteve oziroma vse enake kriterije, je naredila po mojem mnenju napako. Ena od teh zahtev je, da ne more v Evropsko unijo priti država, ki nima urejenih meja. Poglejte danes članice Evropske unije, boste hitro ugotovili, koliko jih je, ki nimajo urejenih meja in razpravo o tem, da pravzaprav perspektiva v Evropi so državljanske države in ne nacionalne države, je na neki točki zastala. Ne zdaj s to vojno, že prej. In mislim, da bo prej ali slej potrebno razpravo vrniti na, k temu ali k podobnim vprašanjem. Ampak, kot rečeno, ta hip je vendarle vso pozornost potrebno po mojo usmeriti na iskanje načinov, da se ta nesrečna in nepotrebna vojna zaustavi in da pridemo seveda do nekih prvih zagotovil za mirno prihodnost. Pri tem seveda se poudarja dialog, dialog, dialog. Za dialog sta zmeraj potrebna dva. Ne, ti ga ne moreš siliti človeku, ki ni pripravljen na dialog. In potrebno je seveda zagotoviti, da bo ta človek pripravljen na dialog. Jaz bi tukaj, če smem, dodal, absolutno mislim, da je bila prava usmeritev ne, v krasnem novem svetu, da se nekako čim bolj razorožimo. Ne. Sploh jedrsko orožje, ne. Če pomislimo, kakšni ljudje dejansko upravljajo s tem orožjem. Ne? Pa naj se bo to ali Trump ali Putin, mislim, to je grozljivo. Ne? On dejansko lahko s pritiskom na nek gumb to sproži. Ne? In vprašanje, če ni to tudi ena izmed realnih opcij. Tako da na dolgi rok bi bilo sigurno odlično, da se pač vsaj jedrsko orožje neha uporabljati. Pa ta dogovor verjetno sploh trenutno nemogoč in je čist iluzorno o tem razmišljati. Če me pa vprašate glede oboroževanja Slovenije oziroma katera prioriteta po vrsti bi mogla to biti, pa jaz osebno mislim, da absolutno za neko tako malo državo, kot je Slovenija, kljub temu, da smo člani Zveze NATO in potrebno je izpolnjevati seveda tiste pogoje, dokler v NATO bomo, zaenkrat, kot razumem, nekako obstaja konsens, da ostajamo v NATO, čeprav moram jaz priznati, osebno sem imel takrat pač v času, ko se je odločalo o vstopu v Zvezo NATO, pomisleke okoli tega, ampak nekako je potem tudi na referendumu prevladalo stališče, da v NATO gremo in na nek način oboroževanje do stopnje, ki jo zahteva Zveza NATO, je potrebno. Mislim, da kaj več od tega pa ne. No. In velikrat so te debate, tudi v državnem zboru, o tem pa se rabimo vojsko pa gor dol, rabimo, ampak nekih, pač treba se postaviti kot družba in kot država prioritete. In jaz mislim, da je absolutno vojska v trenutnem svetu za Republiko Slovenijo ne bi smela biti prioriteta. No, zdaj lepo, če smem. Ja. To zvenelo kot iluzija, ampak Slovenija je na poti v svojo samostojnost zelo poudarjala vsaj del slovenske politike mirovništvo. Danes je v Sloveniji znova zelo razvita civilna družba, nje se zelo spoštujem, je odprla mnoga relevantna vprašanja, ampak če odmislim, da je kot celota neko mirovniško gibanje, prav izrazitega mirovniškega gibanja ni. Takrat je, mislim, da je bil Marko Hren vodja tega mirovniškega gibanja, bila tista resolucija o, kot se danes reče, pravi o kapitulaciji, no to je bila o razorožitvi. To je bilo v času razprave o slovenski ustavi in tudi v tako imenovanem mirovniškem členu. Ne, že s tem se je hotelo povedati, da Slovenija ne želi do svoje naravne pravice do samostojne države priti s konfliktom, z orožjem. Ne. Še posebej po takrat, ko je januarja že 91, že po našem plebiscitu, bila sprejeta v parlamentu našem resolucija o mirni razdružitvi. Skratka, tudi takrat se je hotelo povedati in tudi predlagalo drugim republikam, po mirni poti je treba reševati konflikt, sicer bo prišlo do tragedije in nažalost je do tragedije prišlo,
brez razumevanja tega, kar smo mi Slovenci hoteli povedati. Ja, najbrž mirovniško gibanje, mislim, vsa civilna gibanja se mi zdi, da se gibljajo v nekem družbenem kontekstu in ta kontekst se mi zdi, da ni naklonjen mirovništvu, da takoj, ko o tem spregovoriš, izpadeš v svetu, kakršen je, poln konfliktov, precej naivan in te vloge se mi zdi, da nihče noče prevzeti, ne? Ampak verjetno jo pa kdo tudi mora, tako da se mi zdi, da je tudi v tem smislu pomembno o tem govori, da se to odpre prostor razprave tudi za nova mirovniška gibanja. Tako da, mogoče, če preidemo na to drugo temo, se mi zdi, da bi bilo zelo enostavno, ko sem razmišljala o vojni, a je res njen pogoj, samo ta avtoritarnost, ta putinizem, a ne, v resnici ni tako zelo preprosto, zato ker smo vir marsikaterega nasilja in vojnih konfliktov so tudi demokratične države, pa vendarle se mi zdi, da je nekaj, v da preprečujemo vojno lahko predvsem doma, s tem, da spodbujamo demokracijo, da se na nek način upiramo vsem avtoritarnim težnjam, mogoče zgolj kot zanimivost. V teh dneh bo eno leto, odkar so 7 ruskih protestnikov, ki so protestirali pred rusko ambasado v Ljubljani zaradi zapora Navalnega, so dobili kazni, zato ker so domnevno kršili proti covidne ukrepe, stali so na 10 metrih eden od druga. Skratka, to so neke stvari, ki opominjajo na to, da so neke tendence in da recimo pravica do protesta, do svobode izražanja je tista prva točka, kjer se na nek način začne avtoritarnost. Jaz sem pred časom brala eno zelo zanimivo knjigo profesorja iz Yale-a, ki se imenuje Kako deluje fašizem, in v njej v bistvu opisuje v 10 točkah 10 značilnosti fašizma in me je kar malo, ker jaz slovenskemu sistemu nikoli nočem reči fašizem, zato ker pač vseeno so gradacije pri stvareh in se mi zdi, da ne moramo uporabljati najhujšega, kadar še ni najhujše, moramo pa na najhujše opozarjati. Skratka, ampak vseeno skoraj vseh teh 10 točk pri nas najdem. Tako da mogoče gospod narobe poimenoval knjigo, no? Da mi ne bi kdo kaj učitel. V glavnem, prva točka je grajenje mitske preteklosti, se pravi miti o noriških, ne vem, kakšnih izvorih in tako naprej. Drugo je izdelan propagandni sistem. To je absolutno prisotno. Antiintelektualizem. Če pogledate programski svet, pač člani programskega sveta, mislim, da je sam še eden, ki je opozarja na to, da se ne da več pogovarjati, zato ker je raven pogovora tako zelo nemogoča ali nizka. Spodjedanje realnosti, ki vzpostavlja dvoma vsakogar in vse, se pravi, ne obstaja več, niti približek resnice, kaj šele resnica sama. Močna hierarhija. V bistvu imamo hierarhičen sistem, ki v celoti izključuje civilno družbo. Če želite govoriti, pejte na volitve, boste izvoljeni in bomo se pretehtali. Ne. Potem igranje žrtve, idealiziranje law and order, se pravi prava, formalnega prava, ki se seveda dosega z močjo, ne pa z recimo dialogom. Utrjevanje patriarhata, slikanje Sodome in Gomore, ki ogrožata v bistvu te neke idilične podobe, ter ideja, da delo osvobaja. Zdaj to niti ne vem, če je čist res pri njih. Jaz mislim, da jaz toliko več delam kot kdorkoli od njih. V glavnem, skratka, te številne značilnosti na nek način najdemo v naši soseščini, tudi pri nas. Problem je, se mi zdi to, da se te neke vzorci ali pa načini delovanja, metodologije plazijo v sistem preko formalnih pravil. A ne? Recimo, če povem sem eno anegdoto, pred časom, občasno se srečam s kakšnimi tujimi ali poslanci Evropskega parlamenta in tako naprej in jaz zlasti opozarjam na to res veliko anomalijo, rečem jim strankarska glasila, ker nočem uporabljati za te glasila medije in on, povem, pri nas so formalno v bistvu stranke lastnice, so ustanoviteljce medijev. In se mi pač, in so oni zgroženi, tega v Franciji, v Nemčiji tega ni in potem rečejo, ako prostite, je to zakonito, a ne?
In je zakonito. A ne? Se pravi, bi prav na tej točki vprašala, kaj smo delali do zdaj na robe, da je nekaj tacga lahko zakonito. Ker drugo vprašanje, ko sem me vprašala, ja, imate pol te, te nenavadne skrajne že 20 let na oblasti, da so si take zakone naredili, da je to zakonito. Oziroma, kje smo, a nas je bilo strah se s tem soočati? Smo vedeli, kaj sledi po tema, ne? Ker zakaj smo spregledali to, da je da v bistvu sistem lahko se, da nimamo zadost varoval, bi rekla, in za družbeno angažma, za javni angažma in tudi za neke udore teh avtoritarnih nastavkov. Zakaj se s tem nismo prej soočili? Kaj smo delali narobe? Ja, se moram žal strinjati. Ne? Predvsem tistih 10 točk, ko ste jih izpostavili kot pač, da označujejo fašizem. Praktično vse te točke so aktualne v trenutnem Janševem režimu, jaz ga imenujem janšizem. Tako da reč, da v Sloveniji vlada fašizma, je morda reč res prehudo, ampak po drugi strani pa obstajajo zelo, zelo izraziti fašistoidni elementi, ki se iz dneva v dan bolj utrjujejo v slovensko družbo. Zdaj, ključno pri vsemu je pač poskus podrejanja vseh podsistemov. To Janez Janša dela. In je v veliki meri v 2 letih uspel. Samo če pogledamo področje medijev, seveda medije je treba najprej prevzeti, ker ko so mediji pod kontrolo, se da kreirati resnico. Ne? In resnica zada, kot jo hočeš slišati. Tako da se pa strinjam jaz tukaj z vami, ja, da dejansko se je ravno v tem času pokazalo, kako pomembni so neki mehanizmi, ki dejansko varujejo, ne? Varujejo podsisteme pred tovrstnimi zlorabami. Ne? Ker dokler je nek normalen, demokratičen politični sistem, ni niti pomembno konc konca. Ne? Ne vem, kako se imenuje nadzorni programski svet Radio Televizija Slovenija. Ker ne vem, povejte mi, a je kdaj v 30-letni zgodovini Republike Slovenije bil na sam program, na program Televizija Slovenija tako močen vpliv, kot je danes. Jaz mislim, da ga nikoli ni bilo. Pa ni imelo veze, a imenuje člane upravnih organov, spravi programskega nadzornega sveta, parlament, ali so imenovani prek civilno-družbenih gibanj in tako naprej. Ampak potem se pa vidi na nek način, ne? Da pa vendarle ni vseeno, kako se te zadeve imenujejo, ker lahko pride v takih primerih do hudih zlorab. Tako da jaz mislim, da bo naloga politike v prihodnje nemudoma, potem, ko bo konc tega janšizma, da se nemudoma vzpostavi vse te mehanizme, ki trajno varujejo pač pred tovrstnimi zlorabami politike. Pa naj si bo tukaj za nevladne organizacije, za odnos do medijev in vse ostale družbene posledstve. Konc koncev tudi vpliv na sodstvo, vpliv na policijo. Mislim, a veste, to, kar se danes dogaja, to, da je dejansko oblast postavila na novo vse najnižje komandirje policijskih uprav. To je nedopustno. In ja, se strinjam, da bom... Kaj smo delali na robe? Delali smo absolutno na robe. Absolutno niso, očitno ni bila zakonodaja pravilno nastavljena, da bi se to vrstne zlorabe lahko preprečilo. In zato je naloga politike, da ne mudoma te stvari popravi. In tukaj bi še enkrat to, kar ste rekli, ne? To, da imamo, da zakon o medijih dejansko omogoča strankarske medije, to je nedopustno. In mi smo sicer v prejšnjem mandatu imeli že v pripravi nov zakon o medijih, ki pa je zaradi padca vlade, nažalost, ni ugledal luči sveta. Ampak nedopustno je, da sploh medij, kakršen je Nova 24, da se ga opiše v razvit medija, ne? Ker ne gre po nobenih kriterijih, pač to ni medij. To je, bom grdo rekel, ampak kar drži, gre za sovražno trobilo neke politične stranke, ki nima nobene značilnosti medija. Glejte, Barbara, vi berete napačne knjige. Z napačnimi naslovi. Ne, boste hitro dobili ta očitek, ne. Veliko takole, ne, treba je pač imeti tudi nekaj zgodovinskega spomina in ta nam pove, da se tudi z uporabo demokratičnih mehanizmov da pripeljati družbo in državo v popolnoma nedemokratične in fašistoidne, da ne rečem,
v fašistične družbene odnose. To se je zgodilo v Nemčiji. Ne. Obstoji tudi neka knjiga, jaz verjam tudi napačne knjige. Ne. Sporedna država se imenuje, ker govori njen avtor, kako se je pravzaprav v Nemčiji zgodilo, da je z uporabo legalnih mehanizmov lahko prišel Hitler na oblast. Ne. Zdaj, seveda Slovenija tako daleč ni, se pa nekatere stvari ponavljajo, jaz pravim temu, to so neka znamenja, na katere biti, treba biti pozorni, jih je potrebno imenovati s pravim imenom. Zdaj, Marko jih je nekaj naštel, lahko bi jih naštevali seveda še več, ampak tisto, kar je, sej sistem ima kontrolne mehanizme. Ima mehanizme, ki nadzorujejo to, kar počne oblast. Ne, zadnja inštanca tega je ustavno sodišče. In od tot na vzdolj bi pa lahko pogledali, mislim, kaj se dogaja. Napadi na odločitve ustavnega sodišča, neizpolnjevanje teh odločb, napadi na samostojnost sodnikov in sodišč, tožilstva, nadzorne inštitucije, kot so varuh človekovih pravic, računsko sodišče in tako naprej. Skratka, ne, kadrovska zasedba teh inštitucij z ljudmi, ki niso za to strokovno usposobljene, ampak so lojalne in ki počnejo to, kar pravzaprav te nadzorni mehanizmi ne bi smeli početi. Ne. In tu se potem seveda postavlja to vprašanje izpolnjevanja oziroma odgovarjanja na teh 10 točk. Ne. In na vsako teh 10 točk bi našli elemente, ki so v Sloveniji. Zdaj, jaz sem poslušal nekega mojega nekdanjega prijatelja, pravi, če je to, kar je v Sloveniji fašizem, potem je to nekaj dobrega, ne? Kajti fašizem je sam po sebi nekaj slabega in jaz v tej državi uživam. Jaz moram povedati, da že dolgo časa v tej državi ne uživam, ker marsikaj od tistega, kar se je pač meni zdelo, da je možno pričakovati v tej državi prihodnosti, se ni uresničilo. In ker ste pravzaprav začeli z nečim, kar se zdi meni zelo pomembno in je tudi zelo aktualno. To je Janul in kazen, ki mu je državno odvetništvo pripisalo. Zdaj, dve stvari se mi zdi v zvezi s tem, lahko kot ilustracijo povem. Pričakujem, da bodo prišli računi še za vse tiste naboje, ki so imeli ta, kaj je že ta plin, skratka, solzivc. In za vodo, ki jo je top šprica v poljudeh. To tudi stane, se pravi, če vse, kar policija počne, stane in stane, potem je treba račune izstaviti tudi za to. Imam, če lahko pa samo medklic, danes smo dobili podatek, da je odprtih 270 tisoč evrov, ki jih bodo uveljavljali, ne samo proti Janulu, ampak tudi drugim. No, druga stvar pa je, ki seže nazaj zgodovino. V 6. januarski diktaturi kraljeve Jugoslavije je nek možakar, ki je dolgo delal v Ameriki, prišel domov, živel je tam nekje nad Kraljevico in je za svoj življenjski cilj imel organizirati sindikalno gibanje takšnega, kot ga je videl v Ameriki. Bil je seveda aretiran in ustreljen in starši so domov dobili račun iz zagrebške policijske postaje za Kroglo, s katerim je bil ustreljen. Torej, nočem nobenih primerjav delati, ampak vidite, kam stvari lahko pridejo, če se na to reagira. Tisto, kar pa zatem je, zatem izstavljanje računov je, ta vlada, ne, ali pa ta politika, ki se pač imenuje janšizem, ne, se, česa se najbolj boji? Boji se organizirane civilne družbe. To ni sogovornik, s katerim bi se pogovarjala o tem, kar ljudje preprosto čutijo, ampak je sovražnik in sovražnika je pač treba uničevati, če drugače ne, ga je pač treba s policijo in tej policiji je pač potrebno to, kar počne plačati. Ne. In ena od prvih točk, ki jih je ta vlada zavzela, je bila ravno policija. Da je lahko, se pravi, ta aparat nasilja organizirala na način, ki ustreza uresničevanju tega, kar ta vlada sicer želi. In tu mislim, da so potem vprašanja, ki se jih bo najbrž potrebno zastaviti ob tem, kako pogledati v prihodnost. Ne. Če se, in jaz upam, da se bo po volitvah seveda končal ta janšizem, bo postala prioritetna naloga, ne to, kar je zdaj, se pravi, kako zamenjati to politiko, ampak ne, kako odpraviti posledice tega.
Ne. In z enakimi metodami, kot se je vzpostavila ta oblast, se te oblasti seveda ne bo moglo in tudi po moje ne smelo popraviti, odpraviti kakorkoli. Ne. Če bi bil človek hudoben, bi rekel, najbolj bi privoščil tej sedanji vladi, da tudi po volitvah ne, odpravila to, kar je povzročila. To so dolgovi, to je socialna in družbena neenakost in tako naprej. Vse to bo tu in bo nove upravljavce države seveda postavilo pred zelo, zelo zahteven položaj. No, pogledajte, če smem dopolniti, to, kar se je zgodilo, je nulo, ne, da je dobil zato, ker je na Trgu republike bral ustavo, ker je dejansko ustavna pravica, protestiranje je ustavna pravica, da je dobil za to kazen več kot 30 tisoč evrov, to so, bi mogli zvoniti, že vsi zelo, zelo resni alarmi. Ne. Mislim, to je primerljivo z Putinovo Rusijo. Ne. Tako da jaz tukaj na vsak način tudi vem, Barbara, in civilni družbi res čestitam in se vam zahvaljujem za vso borbo, ki jo tudi bijete znotraj te pravne mreže za varstvo človekovih pravic in tako naprej, ker to je res naravno strašljivo, kar se dogaja. Bi pa ob tem izpostavil še eno zadevo, ne? Da na nek način edini od teh nadzornih mehanizmov, ki je glasen, je ustavno sodišče. Kje je varuh človekovih pravic? A je bil že uspešno otišan? Jaz se resno sprašujem. Ker, veste, to niso heci. To, da ljudi dobesedno finančno onesposobljajo, zaradi tega, ker mirno izražajo mnenje proti oblasti, na miren način. To je strašno. To je strašno in to je potrebno res čim prej končati. Ja, se lahko samo strenjam. Hvala za... v bistvu se na nek način sprašujem, na kakšen način naprej videti te politike. Zdi se mi, da bi morala biti neka usmeritev bodoče vlade, neko dodatno podružbljanje države, ne? Neka večja avtonomija in institucij in tudi civilne družbe. Ne? Recimo samo kot primer, državno odvetništvo nima avtonomije, da bi se odločilo, ali bo vložilo tožbo ali ne. Oni lahko rečejo, to je absurdna pravna neumnost, ampak če dobijo od vlade navodilo, potem to morajo vložiti. Zdaj je vlada sprejela tudi neko interpretacijo zakona, da ta gradiva, da so to delovna gradiva in da ni dostopa po zakonu o informacijah javnega značaja, tako da do teh gradiv je zelo težko priti. Skratka, hočem reči, treba je dati dodatno avtonomijo. Jaz bi apelirala na bodočo oblast, da v bistvu razmišlja o najslabših scenarijih, ne o sebi na oblasti, ampak o tistih, ki so najslabši na oblasti, zato da bodo še vedno, da bo lahko cvetel 100 cvetov, a ne? Če bo eden gnil. A ne? Ja, se strinjam. Način, da dokler je neka normalna oblast, niti ne pride do teh situacij. Ja. Ne? Ne razmišljaš o tem, da dejansko lahko parlamentarna večina v celoti prevzame, v celoti nacionalno RTV hišo. Ne? Ali pa ne vem, da lahko vpliva na kaznovanje nasprotnikov vlade in tako naprej. Zato je to, kar sem prej govoril, da je bila morda napaka v preteklosti narejena, da se niso te neki obrambni ali pa nadzorni mehanizmi nekako ko bolj restriktivno postavljajo, oziroma v normalnih razmerah ne računaš, kaj se dejansko lahko zgodi. In to je ta problem. Ne? Glede državnega odvetništva, glede vplivanja na medije, in glede vpliva na policijo, dobro, policijo, so dejansko oni zdaj spremenili. Pač, ne gre tukaj za neke napake iz preteklosti, ampak so spremenili zakon in enostavno si jo politično podredili. Zelo preprosto in pri tem konkretnem primeru bo potrebno zadeve nemudoma postaviti nazaj. Se strinjam s predsednikom na isti način reagirati absolutno ni smiselno. Naloga politike je, da odpre prostor, da možnost tem podsistemom avtonomije. Ni enako državno kot družbeno oziroma javno. In to je ta ključna razlika, ki je Janez Janša ne razume. Ni zato, ker imajo oni večino v parlamentu, nima absolutne pravice do upravljanja z vsem v družbi. Ja, ta oblast se mi zdaj razume, ta delček ustave, ki pravi, oblast ima ljudstvo, a ne, in izvaja se preko
delitve oblasti, se pravi reprezentativna, zakonodajna, izvršna in sodna, izvaja se pa tudi neposredno, a ne? To se pravi od referendumov do protestov, do avtonomije, civilne družbe in tako naprej. Tako da jaz, kar bi rekla za nazaj, morda bi ugotovila vendarle, da se je moč teh, bi rekla, podlih politik podcenjevala. Da se je mislila, da bo kar minil in da se bomo mi lahko ukvarjali s svojimi biznisi, tam pa se nam ne bo treba ukvarjati, ker tudi jaz da danes še nisem izrekla recimo dveh besed in to je Janez Janša. Zato, ker mi je neprijetno v bistvu izrekati te besede. Se mi zdi, da je, postaneš na nek način kontaminiran, ko se zaletavaš v to, ampak se preprosto se je treba, recimo jaz poslušam zelo veliko novinarje, urednike. Nazadnje sem prebrala cel intervju v Sobotni prilogi in tudi pogledala intervju od gospoda Ambrožiča, ugotavlja, da je stanje na RTV-ju alarmantno, ampak ugotavlja, da so krivi KUL pa ne vem kdo še, Levica. V glavnem, v vseh intervjujih beseda Janez Janša ne obstaja. A ne? Kot da se ne zavedamo tega, da v bistvu vsak posamezni član programskega sveta je tam nastal iz te hierarhije, na vrhu katere je pač preprosto nekdo, ki o tem odloča. A ne? In ki vedno znova reče, demokracija se dela na volitvah in se dela, kadar pa to ne izide, pa se reče, je 46 glasov. Ne? Tako da se mi zdi, da se je treba non-stop prizadevati za to večjo heterogenost družbeno. No? To bi res rekla, nihče več se v tej državi ne sme počutiti, tako kot se jaz počutam danes. Tudi ljudje, ki pač se z mano ne strinjajo. Moramo zagotoviti to, da je država od vseh, bi rekla. No? In da se razprši moč, se mi zdi, kapitalska in tudi, bi rekla, v javnih in hišah in tako naprej. Skratka, eno še mogoče ugotovitev. Jaz sem izjemno razočarana nad civilno družbo konzervativno. Zato, ker ne predstavlja nobene alternative ali pa nobenega nadzornega mehanizma, nič. V bistvu je podrejena, sodeluje kot nek satelit. Jaz vam lahko napovem, da bo pač civilna družba iz leve sredine ali levice do vas enako stroga, kot je zdaj. In mislim, da pač je edino tako lahko vzpostavimo neko sobivanje za vse, da se ne spregledujejo teme, da se opozarja na teme, ne zato, ker bi se meni zdelo naprej, da moram nasprotovati čemu, ampak zato, ker se nam zdi, da moramo biti eden drugemu balans, ali kako se reče. Ne. Tako da mogoče, če še preidemo na to vprašanje javno-zasebno, malo sem o tem razmišljala, mi smo vsi nekak pristaši javnega, zdaj v zadnjem času se mi je pa zazdela recimo pravna mreža za varstvo demokracije popolnoma zasebna, zasebna inicijativa, da pravzaprav je prostor svobode, da so se zelo pomešale te kategorije, državno, javno, zasebno, da za javni interes se pravzaprav lahko prizadevamo tudi iz zasebne sfere. Zdaj, zdi se mi, kolega Koprivc, da je velika, v bistvu je zelo težavno biti socialdemokrat. A veste, zakaj se mi zdi, da je težavno? Zato, ker ni enostavno skrajnih pozicij. A ne? Če si recimo skrajno lev, imaš enostavno rešitev, vse podržaviti. A ne? Če si skrajno liberalen, je vse na trgu. A ne? Kako iskati ta balans, a ne, med javnim in zasebnim? Kaj se vam zdi, da moramo prepustiti recimo, ker prav zelo vsega javnemu prepustiti ni dobro zaradi tistih, ki bodo ne mi, ampak drugi, ker ne bo nobene avtonomije več, se mi zdi. Ne? Kje so te meje, na katerih področjih se vam zdi, da je nujno delati projekte, ki so javni, ki je pa prepustiti zasebni inicijativi? No, poglede, socialni demokrati stojimo na tem, da tista področja, ki skrbijo za neko splošno dobrobit, za javno dobro, predvsem področje šolstva, zdravstva, je sociale in tako naprej, da je pomembno, da je tukaj pač to v javnih rokah in da država skrbi za te zadeve. Ob tem, da absolutno morajo biti te podsistemi avtonomni. Ne? Veste, tukaj je prišlo do zlorabe, ker velikrat mešamo državno in javno. Ne? Ampak vsekakor se pa izkazuje, da ne vem, nekega javnega interesa, naprimer šolstva, zdravstva, zasebni kapital ne more voditi tako dobro kot javni. Ker konec koncev pri zasebnikih je vedno na koncu interes dobiček.
dobiček in nek rezultat, kapitalski rezultat. Pri javnem pa pač javno šolstvo pa ni namenjeno za to, da se bo na račun uporabnikov, državljanov služilo, ampak zato, da bo dostopno vsem, vsem po enakih pogojih. In zaradi tega smo socialni demokrati, zdaj v ta program, ki smo ga pred dnevi sprejeli, dali velik poudarek krepitvi javne mreže zdravstva, ki je v zadnjih letih žal močno strahiral, čakalne vrste se iz dneva v dan daljšajo, konec koncev v Ljubljani 15.000 Ljubljančank in Ljubljančanov nima osebnega zdravnika. To je velik problem. Po drugi strani pa se na veliko podeljuje koncesije. Ampak jaz mislim, da ti zdravstveni domovi, javne bolnice in tako naprej, ki smo jih gradili v preteklosti, absolutno imajo prednost in so prijaznejše za uporabnike kot pa neki zasebniki. In predvsem na področju zdravstva bo dela v naslednji vladi zelo, zelo veliko. Mi smo si zastavili cilj, da bi moral vsak državljan priti v 30 dneh do prvega specialističnega pregleda. Pot do tega pač je mogoča. Naši strokovnjaki so naredili točne izračune. Predvsem bi bilo treba ukiniti dopolnilno zdravstveno zavarovanje, ki je mimo grede, na nek način bi lahko rekli, zasebno oziroma paradržavno, in to vse pretopiti v zdravstveno blagajno. Že samo s tem ukrepom bi prišparali na leto nekje 30 milijonov, ker bomo rekli, ni veliko, ne, glede na to, da smo zdaj z zadnjo davčno reformo aktualne vlade izgubili 800 milijonov na leto, ampak vendarle je ta denar smiselno uporabiti za namen pač zdravstva, ne pa za namen nekih zasebnih ali pa paradržavnih zavarovanic. Drugo področje, področje šolstva, na primer. Ko smo videli, se je v zadnjih dveh letih vse delalo, celo imenu boja proti epidemiji, zato, da se nagrajuje zasebne šole, katoliške šole, zasebne visokošolske zavode in na nek način na stran poriva javno šolstvo. Še več kot to, če smo že ravno pri šolstvu, zgodil se je enak fenomen kot v vseh družbenih sistemih. Pred 3 meseci je državni zbor na predlog poslanskega zakona SDS spremenil imenovanje upravnega organa šol oziroma svetov šol na račun povečanja vpliva politike oziroma lokalnih ali bodisi državnih predstavnikov, kar je spet nedopustno, ampak je tipičen janšistični ukrep. Umakniti iz sveta, iz upravljanja stroko na račun države. In to vrstne stvari so pač zelo, zelo nevarne in te stvari bo treba popraviti. Sicer pa šolstvo, zdravstvo, socialne storitve, socialni demokrati absolutno menimo, da morajo biti javne. In poglejte razvite države, konec koncev skandinavske države, kjer imajo vse te storitve javne in vsem dostopne, koliko bolj razvite so in koliko večja kvaliteta življenja je kot v Sloveniji. In še to bi rad povedal, konec koncev, tako kot so osnovne šole dostopne vsem državljankam in državljanom že trenutno v Republiki Sloveniji, se bomo mi zavzemali, da se do konca naslednjega mandata omogoči tudi brezplačen vrtec za vse otroke v Republiki Sloveniji. Zato pa bo verjetno potrebno sprejemati neke nove davčne vire z pametno davčno politiko. Konec koncev smo ena redkih držav, ki tako rekoč nima obdavčenih nepremičnin razen davka na stavbno zemljišče, ki je pa enako ne glede na to, kakšna nepremičnina stoji na zemljišču oziroma katera nepremičnina določenega lastnika je to. Ja, predvsem se mi zdi, da je ena od socialdemokratskih pozicij bi morala biti tudi boj za stanovanja, a ne? Absolutno. Kar ste v bistvu naslovili z nepremičninskim davkom. To je še eno od področji, če smem samo če biti predolg. Pred 2 mesecema smo socialni demokrati skupaj s celotno demokratično opozicijo KUL uložili v proceduro zakon o izgradnji 10.000 novih najemnih stanovanj. Žal je zakon v trenutni konstelaciji padel, ampak mislim, da je stanovanjska problematika in dostop do pač neke javne mreže stanovanj, ki smo v preteklosti že imeli, bila žal tudi, in tukaj smo lahko tudi samo kritični konc koncev,
od osamosvojitve dalje tako rekoč v celoti prepuščena trgu in to ni prav, to ni dobro, to tudi vidimo, kaj je pripeljalo do tega, da se gradijo zgolj luksuzna stanovanja, da so cene dobesedno poletele v nebo, tako za najem kot za nakup stanovanja, predvsem v Ljubljani in pa na obali in to dejansko pelje do tega, da mladi, ki nimajo premožnih staršev, ne morejo zaživeti samostojnega življenja. In to je eden izmed ukrepov, ki ga bo nujno potrebno narediti. Nujno. Pa lahko dam tukaj primerjavo, da se je v 80-ih letih gradilo po 300-krat več stanovanj, gradile so se cele soseske, ki pa so se potem žal z Jazbinškovim zakonom razprodale, razdelile. Eni generaciji se je stanovanjski problem rešil, žal pa danes mladi do novih javnih najemnih stanovanj ne pridejo. Ja. Pravzaprav ta naša razprava poteka v nekem času pričakovanj, da se bodo stvari spremenile in da se notranjih problemov ne da zakriti prej z epidemijo, zdaj seveda s to vojno v Ukrajini, treba je vendarle vedeti, mislim, kaj je potrebno v tej državi urediti, da bi bilo življenje v njej normalno. Vi ste prej govorili o tem, da ima po ustavi oblast ljudstvo, da jo pa izvaja seveda preko mehanizmov, ki jih poznamo, to so volitve, in preko večine, ki v parlamentu je. Ampak vendar je ta večina uokvirena z ustavo. Problem Slovenije je, da ta večina deluje mimo ustave ali pa celo proti ustavi. In da je eno od načel, ki je v tej ustavi zapisano, seveda tudi načelo delitve oblasti, ki je eno najbolj, kako bi rekel, nespoštovanih ali pa pohojenih v tej državi. Ne bi konkretnih primerov navajal, ker jih itak poznate, pa tudi veliko časa bi bilo, ampak to načelo seveda zahteva ne avtonomijo vsakega od teh treh členov. In zakonodajne, in izvršilne, in predvsem pravosodne veje oblasti. In če pogledate, kakšen je odnos prav do pravosodne veje oblasti, potem pravzaprav vidite, kje je rak rana oziroma kje je točka, ki jo zlorablja pravzaprav ta oblast. Zdaj, parkrat sem slišal ta slogan, ne, junaki ne bežijo, junaki se borijo. Junaki hodijo na sodišče in ne uporabljajo odvetnikov, ne dvigujejo pošte, ne se bojijo priti na sodišča, zbolijo. Skratka, junaki hočejo imeti, tako kot vsak drug državljan, ne, da sodišče odloči o njihovi krivdi ali ne krivdi in se ne zanašajo, da bodo stvari zastarale. Ali drug primer, odnos do državnega zbora in njegove avtoritete. En od kontrolnih mehanizmov, ki jih ima seveda tudi parlamentarna demokracija, so parlamentarne te preiskovalne komisije. Ne. Zaničljiv odnos, posmehljiv odnos do teh komisij, opravičevanje, trije ljudje hkrati zbolijo, da jim ni treba priti. Skratka, to je neka slika, mogoče zgleda črno naslikana, če jih zbereš, ampak če jih ne zbereš, potem seveda ni, kako bi rekel, zadostne mase, ne, ki bi ljudi prepričala, da je vendarle nekaj narobe. Ker najslabše je to, da zgleda, kako da smo se mi sprijaznili, da je to postal normalni način življenja in upravljanja s to državo. In seveda, ker je v ustavi določeno tudi, da je Slovenija socialna država, moje mnenje je pač, da brez obrambe javnega ne more država biti socialna. Ampak tu ne mislim samo zdravstvo, šolstvo, socialo in tako naprej. Mislim tudi obrambo oziroma funkcijo gospodarenja s prostorom. Ne. To je ena od stvari, na katere se običajno pozablja, ko se govori o javnem. Po mojem mnenju je pa to seveda ena od primarnih. Ne. Če se hoče uresničevati strategije, na katero zdaj vsi prisegamo. Skratka, zelena ekonomija, zdržno, odgovorno za življenje na planetu in tako naprej. Brez tega, da si je kapital povsem prisvojil in podredil politiko gospodarenja s prostorom, se seveda tega ne da. Zdaj, pri teh stvarih, seveda šolstvo, zdravstvo in tako naprej, ne, je seveda nek prostor tudi za zasebno, ne samo za javno. Vprašanje je razmerja in vprašanje je odgovornosti. Ne.
Recimo koncesije v zdravstvu niso koncesije same po sebi problem. Problem je, kako se do njih pride in problem je pod kakšnim nadzorom so. Skratka, ne bi bilo dobro, včasih se je to govorilo, zdaj se ne govori več o tem, da bi se z vodo, z banje zlejilo tudi dojenčka. Tako da je treba biti previden pri uporabi tudi kritike, zato da bi bili seveda verodostojni. Ampak to, kar hočem povedati, in s tem bom tudi končal, rekli ste 45 minut, zdaj pa meni, da že malo več. Ja, bi rekel tole, te volitve niso normalne volitve, to sem že parkrat povedal. Tu se odloča o tem, kakšna bo Slovenija. Ali bo demokratična ali ne. In zato tudi ne vidim kakšnega pametnega razloga, da se govori kar naprej v nekih sredinskih strankah, povezovalnih in tako naprej. Črno in belo se preprosto povezati ne da. V Sloveniji sta ta čas, ki je raztreščena tako kot je, samo dva bloka. Ustavni in neustavni blok. In znotraj tega se je treba povezati. Sem že malo star. Miko, prosti tebe, se upravičujem, ja, ti si še starejši. Glede na to, da nas je gospod predsednik upozoril, da smo predolgi, bi mogoče še kakšno vprašanje morda iz publike, sicer pa mislim, da glede na to, da smo v baru, lahko nadaljujemo potem v bolj neformalni obliki, če je pa kakšno vprašanje, bi pa kar izvolite. Ja? So cene socialne? Kava je socialna. Ja. Petkove. Hvala lepa za vprašanje. Aha. Hvala lepa. Na prvo vprašanje lahko jaz odgovorim. 230 ograj, 5 policijskih psov, 5 konjev, 35 kombijev policijskih in to je in 4000 ur policijskega dela, nekaj tacga. Pri teh urah pa nisem prepričana. Skratka, to je bil račun za varovanje protesta in očitek je, da je bil Jaša Jenull organizator.
ki pa protesta ni prijavil. Tako da, ampak v bistvu je on samo eden od udeležencev, ki je malo bolj aktiven, bi jaz rekla, ker po zakonu, pač to so pa detajli, ne ustreza pojmu organizatorja. Organizator je, če sindikat v svojem imenu za svoj račun organizira nek shod in tako naprej. Tako da mislim, da so to stvari, ki nimajo nobene pravne podlage, so pa zastrašujoče. To je način, kako bi rekla, se kapitalistična sredstva uporablja za uničenje človeka. Ne daš ga v zapor, ampak mu visi 200 tisoč evrov, dva majhna otroka pa stanovanje. A ne? Tako da to so načini, kako se uničuje ljudi na drugačne načine. Jaz, če smem, bi samo dopolnil, da boste videli, kako absurdna je situacija. Ko smo šli predstavniki strank opozicije prevzeti zahteve strani civilne družbe na trg republike, je bil parlament obkrožen okrog in okrog z ograjami in s temi robokopi, ki so varovali. Ne vemo, koga pred kom. Tako da to je res absurd in očitno je, da oblast namenoma pošilja, kljub temu, da ni nobenih varnostnih tveganj, pač te policijske množice na cesto. Jaz sem tudi ministra Hojsa vprašal, zakaj je na primer bil ta shod civilne družbe ob začetku vojne v Ukrajini ravno tako varovan, strašansko varovan, en dan pozneje je imela pa vlada svoj shod, pa ni bilo enega policista nikjer videnega. Ne? Kakšna so varnostna tveganja pri enem in pri drugem, ampak odgovora žal nisem prejel. Gospod predsednik. Ja, če mene vprašate, rekel bi takole, ne, ko bo te vojne konec in enkrat bo konec, bo osrednje vprašanje, kaj narediti z Ukrajino. Ne, jaz mislim, da za Putina časnega umika ni, ker bo madež, seveda ne bo ostal samo na Putinu, pa bo ostal tudi na Rusiji, za vso njeno, bi se rekel, tudi svetlo zgodovino. On, če že uporabljate to primerjavo s Podgano, se je vhod postavil sam. Čas, ko bi pa se to lahko razpletlo drugače, je bil zamujen in mislim, da trenutno razprava o tem pravzaprav trezno ni mogoča. Je pa eden od recimo argumentov, ki jih uporablja Putin, če ga poenostavim, ne, doseči z vsemi njegovimi prejšnjimi zahtevami, da bi bila Rusija spoštovana kot velesila. Zdaj seveda ta cilj ni dosežen, Rusija je omadeževana, je ponižena, je, ko bi rekel, v moralnem smislu zgubila vso svojo kredibilnost, tako da bo davek, ki ga bo plačevala, ne glede na to, kako se bo končala vojna in eventualno tudi kakšen dober rezultat mirovnih pogajanj, vendar je ta madež ostal. In to je madež, ki pove, da se v civiliziranem svetu problemi ne rešujejo z vojno in za toliko in toliko tisoče mrtvih in milijone ljudi, ki bežijo v neznano svojih domov. Še mogoče eno vprašanje lahko vzamemo, če... Kar izvolite, ja. Jaz sem v drugi stvari dve. Prva je, pri Putinu, je tega vse zgodilo, saj to ne da zagovarjamo Putina, ampak provokacije Zahoda, ki je Ukrajino provociral za mene in je spalno dražil, dej se ni podjema, bomo te že podprli, na kar se kome. Jasno pa res, da Putin ne prenese več. On je bil, gledajte, tiho, ko so vse bivše Varšavski pakt države stopile in do NATO in do EU, pa je bil tiho. Je rekel, moj treba, puste pa premier, to je Ukrajina. Ne? In NATO, pa sem jaz in predstavno Slovenijo NATO, sta dosta odkrvali in sličo te trparije. On je šel in v Gruzijo in in obakrat je bil trpen v Američani povinku in zdaj hoče on izpeda tukaj Rusijo pa ne mogoče. Ok, zdaj to sta dva pogleda. Ne zagovarjam Putina, idiotizem je naredil, ker zapašča pa računom, kako bo trebno in to. To je ena stvar, što ne popustimo. Edin še mogoče primerjava Slovenijo. Ne? Ne moreš. Slovenija je bila v embargu. In ni možno bile obrožitev v tem sajtu, ko prekinjati. Medtem, ker zdaj še prekinjajo vojno, lahko zahoče kaj tako obrožiti Ukrajino. In jutro bo pogovoriš, da se lahko reče Putinu, narisi, te bomo še vrteli. Zdaj, druga stvar, ki mi pa zanimiva, da kaj narediti, da lahko po legalni poti država pride do takih, da na najnižjem nivoju policije postavlja svoje načelnike. Vzemite zgodovino, k
kako se je reševala pariška policija, ki je imela najslabše položaje. Zaposlila je Arsena Lupena, ne? Ki je bil gangster in on je edin znal gangsterje loviti. Podobna štorija je pri informatiki. Kaj naredijo Microsoft, od Apple, dokodu, ko razvijo nove programe? Zaposlijo hekerje, da jim najde lukne. A veste, kakšen problem pa mi je z našimi prijavami za zdravje? Nekaj, ki sem mogel za par mesecev umakniti program, ker ga je en naivc razvil perfektnega, ampak brez vsakega razmišljanja o zlorabah. To je tisto, če človek dobro misli, in to je treba vedeti. Človek drugi po sebi sodi. In če ti hočeš imeti tudi slabše stvari rešene, moraš imeti take ljudi, ki znajo tako razmišljati. No. Kot recimo v vladi zdaj le, Jašo ga odsvetnika. Naš slogan je ravno drugače, tako da težko se strinjam s tem, da bi z istimi metodami zadeve reševali. Treba je... Treba je spremeniti način upravljanja, treba je odpreti, pustiti avtonomijo pod sistemom, da se pač sami postavljajo. In v to iskreno verjamem, da je mogoče. Da je mogoče umakniti vpliv nad javno RTV, da je mogoče financirati nevladne organizacije, ne glede na to, ali se z njimi strinjaš, ali se ne strinjaš. Da je mogoče pač enostavno pustiti neko avtonomijo vsem tem državnim pod sistemom. In to je edini način za spremembo trenutne situacije za malo. Torej, jaz mislim, da smo lepo zaključili s tem drugače, ne isto. Zadnjič nas na pravni mreži zelo ljudje nagovarjajo, da bi vložili ustavno pobudo za prepoved stranke SDS, ampak smo rekli, ne, mi nismo isti. Torej, jaz vsem nam želim, da bi bilo v prihodnosti drugače. Tako da hvala vam, da ste prišli, gospod predsednik, kolega poslanc. Hvala, gospod predsednik. Hvala, Barbara. Hvala lepa. Lepo odkusen je. Srečno na volitva. Hvala, Ti si socialdemokrat, vi nakladate, ne? Ja, super, res hvala.